Torej, začel bom kar s prvim vprašanjem. Danes zanimajo me vzroki in rešitev za odpravo kronične napihnjenosti in vetrov, sicer v oklepaju, sicer brez bolečin. Pri kronični napihnjenosti govorimo, oziroma osnova za napihnjenost je, da je v trebušni votlini višji pritisk kot okoli trebušne votline, se pravi v okolici osebe. Zdaj, če je zunanji pritisk večji, potem seveda napihnjenosti ne more biti. Predstavljajte si, da bi dali napihnjen balon v hiperbarično komoro ter spreminjali tlak v komori, bi lahko videli, da bolj ko bi dvigovali tlak v komori, bi balon bil manjši, zaradi tega, če bi bil seveda tlak v balonu enak. Bolj ko bi tlak v hiperbarični komori zmanjševali, bolj bi se balon razširil, bi šel na ven. Torej je pri osebi, ki je napihnjena, če je akutno napihnjena, je pač ta ali zunanji tlak drugačen, nižji, ali je pa notranji tlak šel gor, ali pa je kombinacija enega in drugega. Pri kronični napihnjenosti je pa seveda problem drugačen, stalen, kroničen, kar pomeni, da ima oseba skozi kronično previsok tlak v trebušni votlini, ker je zelo malo verjetno, čeprav je tudi možno v obliki kakih depresij ali bolezni in podobno, da ima pa tudi kronično znižan zunanji pritisk in se potem ob enakem notranjem pritisku napihne oseba. Seveda tukaj je zdaj več različnih kombinacij, boste mogli razmisliti, kjer ste vi, ampak osnovni vzrok za napihnjenost je, kronično napihnjenost je, da ima oseba previsok pritisk v trebušni votlini, kar pa kaže na to, da je v okolju, v katerem je, da so težave, ki jih ne urejuje in jo kronično motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo. Lahko tudi, da je premalo pritiska, dostikrat sem imel pri strankah to kombinacijo, da jo je motilo, ker so stvari preveč umirjene, preveč enolične, preveč ponavljajočne, preveč dolgočasne in da bi one želele več akcije, več dogajanja, več sprememb, več napredka, dela ali pa lahko rečemo tudi stresa. In seveda potem osebo moti, da je, bom rekel, pod premajhnim stresom in če nas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, se napetosti v telesu dvignejo, mišice so bolj napete, proizvajajo več življenjske energije, zaradi tega se dvigne potencialna energija. Glavni rezervoar za potencialno energijo je trebušna votlina, ki je najbolj votla in tudi generalno je v središču telesa, iz katerega potem ta potencialna energija gre skozi trebušno prepono, prsen koš proti rokam, proti glavi, čez medenico pa stegna pa proti nogam in se ta potencialna energija potem spreminja v kinetično, s katero telo funkcionira, giba, živi, diha in vpliva na okolje. In se pravi, obstoj napihnjenosti za sabo potegne, da je oseba, da ima oseba kronično povišano napetost v trebušni votlini, ki pa jo ne umiri oziroma ne spremeni v kinetično energijo na tak način, da bi se pomirila, ker seveda iz potencialne lahko delate kinetično energijo z vsakim gibanjem, z vsakim dejanjem, ni pa nujno, da bo to dejanje tudi imelo primeren učinek, ali pa da bo imelo tak vpliv na vaše življenje, da se boste v svoji koži počutili bolje, bolj umirjeno, mehkejše, lepše, lažje ali pa z drugo besedo parasimpatično, kar bi omogočilo, da bi se vam napetost v telesu znižala in ko se napetost v telesu zniža, se seveda zniža tudi količina življenjske energije in se zniža količina potencialne energije, ki imamo v trebušni votlini in se s tem zniža tudi sama napihnjenost. Torej iz tega lahko sklepamo, da je pri kronični napihnjenosti prisotna kronična neučinkovitost uporabe kinetične energije za urejevanje tistega, kar osebo moti, ovira, ogroža ali omejuje. Treba seveda poudariti, da ni nujno, da se oseba zaveda, kaj jo točno ovira, ogroža, omejuje,
moti, ampak je to zelo pogosto na telesni ravni, da telo se odziva na okolje simpatično, se pravi z bojem ali begom, oseba pa zaradi senzorno-motorne amnezije, odtujenosti ali iluzije dobi občutek, da v bistvu živi v okolju, ki je ok, ki ga je navajena, ki je takšno kot vedno, kot prej, kjer je vse v bistvu normalno ali pa običajno, ni kar med običajnim in normalnim so lahko včasih ogromne razlike. In se na zavestni ravni ne zaveda, da jo nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, na telesni ravni pa v bistvu s tem, da je kronično napihnjena, seveda AEQ učitelj vidi, da je v ozadju nekaj, česar se ona ne zaveda, in seveda potem pristopimo k učenju AEQ metode, ki zmanjšuje senzorno-motorno amnezijo in odtujenost, posledično se zmanjša senzorno-motorna iluzija in vedno bolj oseba spoznava, kaj jo napihuje. To so izjemno redko hrane, ali pa vrsta hrane, ali pa določeno živilo, čeprav ljudje najbolj mislijo, da, ali pa najrajš, bom rekel celo, da bolj prav, najrajš mislijo ali pa želijo si, da bi bil problem v določeni hrani, kar seveda kratkoročno ali pa površinsko tudi je. In če recimo izločite iz življenja, iz prehrane določene vrste hrane, ki pri vas še dodatno močno dvignejo produkcijo življenjske energije, seveda lahko tudi preprečite napihnjenost. Ampak seveda za ceno tega, da imate pol manj življenjske energije, tudi takrat, ko jo pa dejansko potrebujete, in taka sprememba prehrane potem običajno pripelje do tega, da se oseba sprijazne, v narekovajih sprijazne s tem, da pač živi tako, kot živi, in da pač bi bilo slabše, ali pa da se nič ne da pomagati, in ne zna, ne more ali ne sme primerno uporabljati agresivnih čustev in agresivnega vedenja, da urejuje tisto, kar jo moti, ovira, ogroža ali omejuje. Seveda, če greste pa v to smer, ki jo priporoča ali pa uči AEQ, pa lahko to napihnjenost vedno bolj prepoznavate kot posledico določenih nesoglasij, zamir, žalosti, strahu, jeze, sovražnosti in podobno. In potem lažje določite, kaj točno vas moti, ovira, ogroža in omejuje, in z višjo čustveno zrelostjo seveda pa tudi bistveno bolj poskrbite za to, kaj vas moti, ovira, ogroža in omejuje, in spremenite z uporabo agresivnih čustev in boljšim, recimo še posebej tukaj pomemben, in izboljšanim partnerskim odnosom, začnete dejansko živeti po tisti slovenski v slogi je moč, kjer lahko dva partnerja, se pravi moški in ženska, sodelujeta, se dopolnjujeta in nadgrajujeta, ter s tem seveda sta še bolj učinkovita v reševanju problemov, ženska na svoj, moški na svoj način, in potem pride do tega, da vedno bolje lahko odpravljate tisto, kar vas napihuje. Ampak še enkrat, napihnjenost je samo posledica motenj ali pa vplivov okolja, ki na telo delujejo negativno in mu otežujejo ali pa onemogočajo homeostatično stanje, na kar se telo odzove z dvigom produkcije življenjske energije, dvigom potencialne energije, kar vodi v napihnjenost. Zdaj, kar se tiče pa vetrov, ali pa, se pravi, vetrovi so izhajanje, sprememba povišene potencialne energije v trebušni votlini in spreminjanje v kinetično energijo v obliki premikajočih se plinov, ki potem grejo ven iz črevesja skozi zadnjično odprtino, ker je gibanje, se pravi, čutimo premikanje plina, slišimo premikanje plina in tudi zavohamo ga. Je proces, ki zmanjšuje potencialno energijo v trebušni votlini, sicer začasno, kratkoročno, ne pa seveda tudi dolgoročno. Pogosto imamo pa na drugi strani enako stanje, samo da mu rečemo riganje. In osebi se peha, se ji riga,
se izpahuje. To so vse v bistvu kinetična gibanja, katerih izvor je povišana potencialna energija v trebušni votlini. In seveda zdaj, če lahko se skozi AEQ lotite dejanskih razlogov in odkrijete skozi manjše SMA pa SMO, kaj vas dejansko napihuje ali pa vam povzroča vetrove ali pa riganje ali pa spahovanje, lahko potem počasi skozi spremembo čustvene zrelosti in drugačno uporabo potencialne in kinetične energije tudi odpravite ta kronična stanja, brez da je potrebno kaj posebej vplivati na prehrano. Seveda, prehrana je pa spet, kar ne pomeni, da je čisto vseeno, kar jeste, ampak je pa pomembno, da recimo prehrana vsebuje obliko kemičnih snovi in določenih prehranskih segmentov, ki so usklajene z nivojem aktivnosti. Zdaj nekdo, ki dela enostavna dela, je v veliko primeru ne rab močnega fizičnega dela, tudi ne potrebuje močne hrane in obratno, nekdo, ki recimo dela težaška dela, naporna dela, je potrebuje tudi močnejšo hrano, če ne pride do neravnovesja in do zlorabe ali hrane ali pa gibanja, naj si bo šport ali pa karkoli druga ali pa delo, kar seveda potem vodi v razvoj novih težav, potem en problem, pri odpravljanju enega problema v bistvu ustvarite novega ali pa ne samo enega, ali pa včasih celo več.